Odločil sem se, da razliko med prejetim nadomestilom in zneskom prispevkov, ki jih je država plačevala zame, in dohodnino, ki sem jo plačeval v letu 2009, vrnem oziroma plačam v proračun Republike Slovenije kot donacijo. Skupno vračilo znaša 18.777,14 evra. Tako sem do zadnjega centa poravnal stroške, ki jih je imela država z mano v letu 2009. In zdaj pojasnim, zakaj sem se tako odločil. Prvič, čeprav nihče ne dvomi o zakonitosti mojega ravnanja, so se pojavili o primernosti mojega ravnanja različni pogledi. Nekateri pravijo, prejemal si tisto, kar ti je po zakonu pripadalo in nič nisi naredil narobe. Drugi pa so podvomili, ali sem ravnal prav. V teh dneh sem se polno zavedel, kako veliko zaupanje imajo ljudje vame in v mojo osebno integriteto in da pričakujejo od mene ravnanje po najvišjih standardih. Morda višjih kot od mojih konkurentov. To me je pripravilo do poglobljenega razmisleka. Ocenil sem, da je odgovorno, da zadevo razčistim in vrnem v proračun celoten znesek stroška, ki so ga imeli davkoplačevalci z mano v letu 2009. To sem storil predvsem zaradi tistih, ki zaupate vame in ki ste bili mnenja, da nisem ravnal prav. Zaradi vas sem to storil, oziroma zaradi tistih sem to storil. Drugič, kot kandidat na volitvah želim, da so moji računi popolnoma čisti in da v zvezi s tem ne ostane niti senca dvoma. Tretjič, s tem želim zgodbo zapreti. Čas in energijo želim vložiti v prihodnost. Slovenija ta trenutek potrebuje rešitve in ne afer. Danes sem torej vrnil v proračun znesek 18.700, oziroma danes sem plačal v proračun znesek 18.777,14 evra, čeprav mi tega ne nalaga noben zakon.